S kotlovnico na lesno biomaso zagotavljajo lokalno surovino in obnovljiv vir energije za ogrevanje največjega zaporskega kompleksa v Sloveniji. Zmogljivost je 2,5 MW, to bom rekel, kadar govorimo o zimskih mesecih, ne. Drugače pa ravno zdaj v teh, bom rekel, pomladnih mesecih se nekje v jutranjih urah nekje med 1,3 do 1,5 MW, potem pa to pojenja. Projekt, dokončan v 5 mesecih, je stal skoraj 500 milijonov evrov, od tega je 700 tisočakov evropskih sredstev. V samih pogajanjih z zapori smo se tudi dogovorili, da bomo pač ustrezno zmanjšali stroške ogrevanja preko samega zamenjave energenta, pa zaposlili njihovega kotlarja. Današnjega odprtja kotlarne se je udeležil tudi pravosodni minister, ki je prepričan, da je projekt pomemben iz 3 razlogov. Prvič, ker kaže na primer dobre prakse v smislu sodelovanja med občino in državo. Drugič, ker je ekološko usmerjen projekt. Tretjič, ker ponuja možnosti zaposlitev ne samo zapornikom, ampak tudi lokalnemu prebivalstvu. Zamisel o izgradnji kotlovnice se je sicer porodila v želji, da bi v občini Šentrupert do leta 2020 postali energetsko samooskrbni. Projekt predstavlja prvo od 3 faz. Druga faza ima pravnomočno gradbeno dovoljenje, je že prijavljena na razpis, gre za kogeneracijo 250 kW moči proizvodne elektrike, s katero bomo ravno tako oskrbovali dob in odpadno toploto uporabljali kot energijo za ogrevanje. Tretja faza pa je izgradnja steklenjakov za proizvodnjo paradižnika. Na leto naj bi ga proizvedli med 2500 in 3000 ton, to pa naj bi omogočilo približno 50 novih delovnih mest, še dodaja župan.